Give me a second, I'm trying to select the appropriate weapon. Evo in zdravo pri novem vlogu. Tokrat, kot ste videli, sem že bil v Budimpešti na Dunaju, že vse posod sem bil, ampak danes gremo spet na Dunaj. In kot vidite, sem f***ing bolan. Da pred dvema dnevoma je bilo najhujše, kajti glava me je bolela. Potil sem se, nos imel zamašen, nisem mogel požirati ne lastne sline, nisem mogel ne jesti, nič, torej ko neka, ko mrtvec sem bil, ne vem kaj me je nekaj zgrablo, po vsej verjetnosti me je zgrablo to, ko sem bil na Dunaju, potovanje Budimpešta, mraz je bil, tudi moram reči sam priznati, da sem bil pomankljivo oblečen, ta čebelarska zveza Pomurje, medeni liker in tukaj še od dobrote dolenske.si smrekove vršički dejansko pomagajo proti bronhitisu, proti glavobolu, ali ste prehlajeni, ali imate, ne vem, ovneto grjo, smrekovi vršički. Mogoče še kateri izmed vas to poznate, mogoče vaše mame ali pa babice to delajo, grejo v gošo, natrgajo te mlade smrekove vršičke, jih dajo v posodo, dajo gor sladkor, jih pustijo na soncu, da spustijo sok in potem to prelijo in to je to, to je zlato, ko si bolan, zlato, res, to mi zdaj tako pomaga, to pijem, to vidite, sem že skoraj celo popil medeni liker, moram reči, da osebno alkohola sploh ne pijem nekaj, tako da to je šlo v dveh dneh je to šlo, tako da nekateri to popijo v eni uri oziroma v pol ure. Tako da jaz sem kar soliden, kaj se s tem tiče, kot da sem neki alkoholičar. Moram reči, da me je res zgrabila bolezen, ampak se nisem dal, včeraj sem že treniral, moram reči, ampak kaj se tiče treninga, ko si bolan, res, da sem treniral 50% mojega volumna in 50% moje je dejanske teže, kaj jo pač dvigujem v fitnessu. In tisti, kateri ste bolani, predvsem tisti začetniki, odsvetujem, da greste na trening, ko ste bolani, kar pomeni, da boste tale virus gripo podaljšali, namesto, da bi imeli en teden, boste podaljšali za 14 dni, kaj ti vaše telo rabi regeneracijo. In s tem, ko vi greste na trening, vidite, slina se mi nabira. S tem, ko greste vi na trening, vi samo izmučite telo, torej ne pustite telesu, da se regenerira, kajti vaše telo mora premagati te bacile. In ne rabi se ukvarjati s tem, da bo potiskalo največjo težo v fitness, oziroma enako težo kot pred tem, ko ste bili zdravi. Ok, dovolj, Britanija, vidim, da sem že tu predolgo govoril in... Torej, ko ste bolani, odsvetujem trening. Ja, po vsej verjetnosti bom šel v največji, še enkrat poudarek, na največji fitness v Evropi. In reče se mu Fit One. Upam, da bom lahko snemal noter, kajti slišal sem, da imajo neka čudna pravila, kaj se tiče snemanja. Če pa ne, pa boste ga videli itak na Instagramu ali pa Snapchatu spodaj. Upam, da vam bo ta vlog všeč, če ja, že zdaj dajte like, že zdaj komentirajte nekaj, tudi če je samo, pozdravi se, super, samo da ste komentirali, samo da vem, da hočete, da mi je dobro. In se vidimo v... Evo, 8 ur kasneje in smo na Dunaju. In če se spomnite zadnjič... Da sama... ...trajo pol dveh, ja, snemal sem z iPhonom in ja, drsem se tukaj. Ampak zdaj, ko sem še tukaj, moram vam pokazati nekaj. Ale je bilo res scary, kaj se tiče, bil sem v kleti. Pogledajte. In zdaj pa brez zajebancije, ne? To zgleda, kot da si v zaporu tu. Se pa snemal. Malo scary. Malo scary. Ok, nazaj k tebi me tudi. Zdaj bomo videli, kaj se bo dogajalo v 4 dneh, 3 dneh, 5 dneh. Ne vem, kako dolgo bom tukaj, to je čisto zdaj tako malo spontano. Ampak bom probal čim več vključiti v en video. Akcija, reakcija, prij, gremo. Zdaj gremo malo v center, da pogledamo, če se kaj dogaja. Šta bre, šta bre? Ajde, akcija, reakcija. Upsi. Ne za malo ponavljaj. Upsi. Zdaj vete, kako pravijo, če greš na Dunaj, pusti trebuh zunaj. Si videl tam prejšnji kaj? Ne, kaj? To pomoja za tebe, tam je odgovor. Oh, Aisha, I mean Aida. Aida, najbolj znana Nitoraj, torej najbolj znana peka na Dunaju, naj bi bila to. Oh, Štefan Plac. E, Štefan, ti si pa se potrudil. Kar veliko je, da li Štefan se potrudil? Dobim celega gor. Mislim Štefana. Kako sem ukran. A veš tisti feeling, ko si na pisoarju, pa ti pride en 2-meterski zraven? Ja, to samo moški ve. Na Dunaju. Ok, dejansko zgleda že dobro. Ni, ne, ne, zgleda umetno. I'm the ice cream man. She chunky monkey, I'm the ice cream man, yeah, she chunky monkey.
Fioko! Ajde, ena kepica euro 10, torej najcenejša hrana na Dunaju. Dejansko. Kaj si izjela sploh? Ali kar pa kupiti. Zgleda res dobro, ker jaz gledam tisto umetno pa tako nasičeno. Do sladkega mi ful zajni. In koliko je tako dela, da slišim, Mariboru je Ilih najbolj znan, v Ljubljani je najbolj znana Zvezda, Kakao, Vigo. Kako se ti zdi ta? Ko Zvezda? O, Zvezda, zdaj če to si vidiš pa gledaš. Nismo bili plačani nič. Švicam zdaj. Dejstvo je to. Tu gremo v unalo. Ona me gleda, kot da jo ne vem kaj. Ja, mogoče je strah, ali pa mogoče ima kako slabo izkušnjo s tem, da je. Tako je. Mogoče se ravno včeraj za svojim bivšim snemala, pa je zdaj bivša, pa je zdaj bivša, pa je zdaj na internetu. Nova zvezdnica na Pornhubu. Samo za Pornhubu ali pa fake taxi, casting couch. Tako da kamera ni zajebancija. Ta ženska ni bila na Pornhubu. Vse moramo iti na pošto. Je pa šlo do pošto. No, kaj je vprašala? Zdaj ženska, kje je samo train station? Kje je ta glavna železniška postaja? Kaj, zgledam jaz, kot da vem, kje je ta glavna železniška postaja. S kamero tu v roki, zgledam kot turist. 100% turist. A jaz bom vedel, kje je železniška. Če ne vem niti, kje sem. Moram reči, sem na boljšem, ampak kar se tiče grla, grlo je slab, moram ničesar požirati, zdaj pa ne vem, neko infekcijo ali kaj imam. Mogel bi doma ostati pa se lepo pozdraviti, ne pa jaz zdaj grem tu nepo na Dunaj pa. Kaj se tiče tega čaja, ta čaj je najboljši, kak se mu reče? Je osvežujoč in slad, dejansko je res, res najboljši čaj, kaj sem ga kdorkoli imel. Dober. Danes bo malo bolj kaotičen dan tukaj na Dunaju, trening pa to ne bo ničesar iz tega, kaj te se vidite, bolan sem pa jaz. Tap, v spodnicah, nimamo zaves, sosedi gledajo, jaz sem skoraj na polnak, pa to je to, vidiš. Dobro. Evo, novi dan, novo upanje in, a vidite, tu Donau turn, to gremo zdaj. To je na 160 metrih bilo, zdaj pa gremo na 170. Restauracija, halala. Zdaj, tu se tudi premika, ne? A ni malo smešno? Oni vsi to jejo, pa pa prije nekdo tu noter pa te snemo. Ok, to naj bi bila naj... Ampak ta restauracija se dejansko vrti 360 stopinj ves čas, 170 metrov. Torej, to naj bi bila najvišja stavba na Dunaju. Torej, dve etaže restauracije. In kaj se tiče cene, čakovali smo, da bo tukaj draže, ampak je dejansko enako kot je v centru cena. Kaj še edino tukaj za dodatek je to, da se obe etaži vrtite, spodna in zgorna. Torej, vidiš Dunaj v 360, dejansko kuhne se isto vrti. Evo, ker ste neki fitneser, bi pričakovali od mene, da grem najprej v športarong. Ampak, ker sem bolan, danes nisem trener, danes nisem fitneser, tak da danes odpadejo take zadevice, proteini, kreatini, blablabla. Ampak gremo zdaj res nekaj jest dobrega. Saj veste, da imam rad Monster in te zadeve, ampak ste že videli Rockstar. No, ste videli že, kje v Sloveniji takšna dva rockstara, mislim da. In tu smo prav v ameriški trgovinici. Imajo prav sladkarije zadeve iz Amerike. Sem malo razočaran, ker nimajo Reese's belo čokolado. Najbolj znani, njihov peanut butter, Jif. Ali? Ja, to je res najbolj znani. Te marmelade, o moj bog. Laj, ne vem, orange with malt whisky marmelade. Da pa še nekaj fenomenalnega, tako nikoli ne bomo imeli v Sloveniji.
Oreo z mint, Oreo z strawberry cheesecake in seveda moj najljubši, kar sem ga že probal, Oreo peanut butter flavor. Ni slaba trgovina, ampak oni candy store. Jaz smo bila v IKEA, je bil boljši, malo več. Ja, samo oni se imeli res samo sladkarije, ne? Sladkarija. Še... Evo pa pop-tarci. Evo, tokrat smo v korejski restauraciji in kaj smo si naročili za pred? Dim sumen, to so take, kak naredi na pari narejeni, takšni knedi, ko je noter sponjeni z različnimi stvarmi. Kot naprimer, tako te piščane, svinsko meso, govedina. Kaj si bom na čajčeku, saj veste, bolan, ingver. Ja, za glavno jed pa je juha, torej testeninska juha. Samo ampak to boste tako videli za vse zadevanje. Tako se vidite, malo sem zmantran, ker še nimam hrane. Ampak počakajte, da pojem nekaj, pa spet energija nazaj. Na naš marktu. Naš markt je najbolj znan po tem, da so tukaj res stojnice, je gor hrana, torej neka vrsta tržnica za hrano, ker je res že pripravljena hrana, cukri, testenine, testo, sadje, zelenjava, restauracije, vsega boga imaš tukaj. Tržnica kot tržnica. Sam je pa res, da tu imajo še ful take delikatesne, pa krati imajo ful restauracije. Tržnica v Ljubljani bi lahko tegno tako bila, ker imajo tako. Tržnica v Ljubljani proti tem je, tako veste, ajde, zdaj bomo probali tale ingverjo, kaj? Je dober. Zdaj bo odprlo sinuse. Nataša, če gledaš to, vse veš, kakva kritika smo vidva. Darček za čaj. Pa takega, jaz smo takega. Tako da to je že prva slabost tukaj, kaj bi dala vidva. Ti so z kozico, ti so z svinjino, tele pa so kozico in česnom špinačo. Tako? Palčka mimo. Mrboš. Dobri so res. Dobri so. To je že bilo za nas, Nataša. Takih nišče ne dela. Res ful so dobri. Mah, bolano. To pa je tamjan, boš predstavila? Ja, piščančje meso z nudli. Ok, tiho. Piščančje meso, kalčki, nudli, omaka, kokosovo mleko, curry, se mi zdi. Njeno že dobro zgleda, kako še bo zdaj moje zgledalo. Zdaj pa še moje. Torej, curry, piščanec, testenine, korenče, kokosovo mleko. Tota juhca me bo zdaj tako. Probe za dole. O, je dobra. O, moja šarpa. Curry, kaj mi delaš? Moja šar. Pa še kar fajna porcija, če tako gledaš. To je moja pest. Zdaj bomo to pa jedli, pa se vidimo pol.